Avtomobilski proizvajalci si prizadevajo, da bi trg električne avtomobile čim bolj vzljubil. In zato električni avtomobili potrebujejo čim več karakterja, biti morajo čim bolj zanimivi. V iskanju slednjega danes nastaja vse več avtomobilov, ki želijo spominjati na legendarne predhodnike, oziroma biti celo njihova reinkarnacija. No, eden takšnih je tudi ID. Buzz, ki ga pogledamo takoj po kratkem opomniku. Naročite se na naš YouTube kanal in ostanite na tekočem z vsemi predstavitvami avtomobilskih novosti. ID. Buzz je reinkarnacija legendarnega Bullija, torej modela T1. Buzz je na voljo v potniški ali tovorni izvedbi, v vsakem primeru pa ga žene zgolj elektrika. To obliko so prikazali že leta 2003 na sejmu v Detroitu v Ameriki. Zelo podobne oblike, se pravi osnovna oblika in dizajn se ni kaj dosti spreminjal in to je le nadaljevanje te zgodbe. Vidimo, da ta koncept ni edin samo za našo znamko, da tudi ostale znamke razmišljajo o nekih preteklih dizajnih, preteklih modelih, ki jih skušajo nekako preobleči v novo tehnologijo. In električnemu Buzzu smo danes, ko poteka njegova slovenska premiera, pripravili prvi mali izziv. V zimskih temperaturah smo se namreč po avtocesti odpeljali iz Ljubljane v Krško. No, na tej poti, ki je potekala pri temperaturi približno 0 stopinj Celzija in pri najvišjih dovoljenih avtocestnih hitrostih, je števec porabe na koncu pokazal nekaj čez 30 kilovatnih ur na 100 prevoženih kilometrov. Tako smo imeli po polovici poti, ki je merila 110 km, še dovolj energije za povratek v Ljubljano z enakimi hitrostmi. Ampak seveda, električni pogon v tako zajetnem vozilu prinaša nekoliko drugačne specifike kot pri modelih ID.3 pa tudi ID.4. Absolutno, že sama oblika, že sam dodatni količnik zračnega upora in pa teža vozila pripomoreta k malenkost višji porabi. Lahko pa iz lastnih izkušenj povem, da se da to porabo zelo zoptimizirati. In se ta avto lahko vozi tudi s 25-26 kW porabe, kar pa pomeni nekje 3-4 kW več kot pri modelih ID.3 oziroma ID.4, ID.5. No, kako lahko primerjamo tehniko teh vozil? Platforma in pa pogonski sklop sta zelo podobni. Lahko govorimo o minimalnih odklonih sam zaradi namestitve pogonskega agregata in pa baterije. Tovarna je pač predvidela ta pogonski sklop s tako velikostjo baterije. V nadaljevanju, ko prihajajo dodatne različice z daljšo medosno razdaljo in pa 6 ali 7 sedeži, ko bodo te obremenitve še večje, prihajate še 2 baterije z večjo kapaciteto in bo uporabnost malenko širša lahko, a ne? Ampak trenutna tehnologija baterij in pa trenutna velikost nam pač omogoča to zgornjo mejo. ID. Buzz bo skušal ugajati tako zasebnim kot poslovnim uporabnikom, ki jim električni pogon lahko prinese dovolj ugodnosti v primerjavi s klasičnim. V potniški različici gre za razmeroma razkošen potovalnik, v tovorni pa imamo zadaj za 3900 litrov prostora. Poslovni uporabniki jih seveda v prvi vrsti vidimo v verziji cargo, se pravi za prevoz tovora. Absolutno so tukaj na prvem mestu podjetja, ki razmišljajo trajnostno, ki razmišljajo zeleno. Same kapacitete tovornega prostora so zelo, zelo primerljive s Caddy Maxi Cargo, s tem, da pač pri Caddyju, kot vemo, nimamo elektrificiranega pogona, je to absolutno nadomestna možnost. Ob robu svetovne premiere tega avtomobila, ki je potekala že lani poleti, smo raziskali tudi, zakaj ID. Buzz prinaša verjetno kar najbolj razburljivo notranjost, ki so jo kdajkoli predstavili pri Volkswagenu. No in zdaj vas vabimo, da ta zanimiv prispevek postane vaš naslednji klik.